zadevo v zelo kratkem času v bistvu sanirali. Ja, moram reči, da naše osebje v operacijski dvorani se je izredno izkazalo. Hitro so ukrepali in to pravilno, tako da so začeli odnašati vodo s pomočjo posebnih kant, ki smo imeli na srečo v operacijski za odpadke in seveda takoj poklicali vse potrebne službe, da so priskočili na pomoč, med drugim tudi gasilce, tako da smo dejansko preprečili večje poplavljanje v operacijski dvorani. Voda je zalila le en del hodnika, prostor skozi vrata pred operacijsko dvorano in nekaj sob pred operacijsko dvorano. Voda v same operacijske dvorane ni vdrla. To smo preprečili z hitrim ukrepanjem. Med tem časom smo tudi vodo zaprli in seveda to smo detaljno izčistili in smo dejansko sanirali vse tisto, kar je bilo poplavljeno do nekih poškodb oziroma okvar na aparatih in podobno ni prišlo, tako da upamo, da bo vse teklo tako, kot je treba. Predstavljalo pa je to za nas seveda strokovni problem, ne, ker smo v operacijski dvorani končevali programe, s tem, da smo preprečili vdor vode v operacijske, smo lahko vse operacijske programe normalno končali brez tveganja, seveda je pa zaradi zaprtja vode v celem operacijskem bloku intenzivni terapiji in še del stolpnice bilo onemogočeno nadaljnje delo, zato smo z delom v operacijskem bloku prekinili. Za nujne primere smo aktivirali druge operacijske dvorane, to je na Orle oddelku ginekologiji, koliko bi bilo potrebno za posebne primere, hude poškodbe, kjer bi bilo potrebna tudi intenzivna terapija in pa delo v našem operacijskem bloku, pa smo se dogovorili za splošno bolnišnico Celje, koliko bi do tega prišlo, da bi bolnike lahko sprejeli. So nam vljudno pristali, tako je, da bodo pomagali. Na srečo nismo imeli nekega takšnega primera. Je taj program odpadlo sploh potem? Včeraj popoldan smo imeli planirani dva operacijska programa za 4 ure, kjer je bilo predvidene 4 operacije, to smo odpovedali. Danes pa program teče. Na slabe razmere ste že večkrat opozorili v starem delu. Glejte, za pomanjkljivosti v operacijskem bloku seveda opozarjamo že leta. Namreč blok je star, tako je bilo že rečeno, več kot 35 let. V operacijskem bloku delamo od leta 1986. Seveda, kljub temu, da sproti popravljamo, kar se popravljati da, so pa seveda vse strojne inštalacije, med drugim tudi vodovod, odvodne vode, to se pravi kanalizacija, stare in še niso bile zamenjane in jih je tudi zelo težko in pride do okvar. Neminovno in seveda, kar pride do okvar, se pravi, če moramo